pogosto srečevanj in iskanj odgovorov na marsikatero vprašanje kot dilemo, ki se človeku porajajo v vsakdanjem življenju. Če se človeku stori krivica, potem marsikdo velikokrat molči in ne želi javno spregovoriti. Nekateri pa iščejo rešitve. Tu jim pomoč knjižnice za raznoliko literaturo oziroma informacijskimi viri veliko pomeni. Veseli nas, da se dogodek večer z Varuhom odvija v naši knjižnici. V imenu knjižnice Brežice vaš dragi obiskovalci lepo pozdravljam. Med nami pozdravljam podžupanjo gospod Vlatko Kežman in predstavnika organizatorja dogodka gospoda Tomaža Pušnika, raziskovalca Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani. Prisrčen pozdrav namenjen gostjam, varuhinji človekovih pravic, gospe Vlasti Nussdorfer in igralkam gledališča Zatiranih, ki nam bodo na interaktivni način predstavili primer diskriminacije in kršenja socialnih pravic. Besedo najprej predajam Vlatki Kežman, potem pa še gospodu Tomažu Pušniku. Lepo pozdravljeni. Mi smo gospod varuhinjo človekovih pravic, gospod Nussdorferjevo, že sprejeli na občini v popoldanskem času. Mislim, da je imel župan prisrčen sprejem in da je na kratko predstavil kompletno občino in nekako delovanje občine. Glede na to, da niste bili zraven, bi jaz mogoče sam par stvari poudarila in bom kratka. Naša občina je velika, ni se razdrobila, takrat, ko so se občine delile, zato je tudi veliko problemov in tudi proračun je temu primerno visok. Vendar, glede na to, da se sredstva proračunska vsako leto krčijo, da je tudi od države vedno manj sredstev, je tudi problem v občini. Vendar proračun še vedno namenja velik delež svojih sredstev za reševanje socialnih problemov. Beseda je tekla tudi o bivalnih prostorih, se pravi takšnih, kjer družine ne morejo plačevati najemnine za stanovanja in druge stroške, ali bi se te ljudi dalo kako rešiti. Občina ima to v planu, vendar ta plan je žal malce zastal, zaradi tega, ker je, kot veste, se je zgradil nov dom upokojencev in občina je v starem delu, v starem domu predvidela oziroma imela namen, da bi en del namenila tem bivalnim prostorom, kjer so deložacije in se morajo ljudje izseliti. To se dogaja zdaj tudi pri vojaških stanovanjih in podobno, vendar tu so še neki zapleti z državo in smo tudi prosili predstavnico varuha človekovih pravic, če bo mogoče lahko kaj po svojih močeh pomagala, da bi se ta pot država, občina nekako rešil in da bi ta dom dobila v last občina, kjer bi te stvari res uredila. Želja je župana in želja je kompletne občine, vseh uslužbencev, da bi bila občina prijazna do ljudi in da bi skušala pomagati pri vseh teh problemih. Vendar se pravi, včasih je neuspešno. Toliko z moje strani, če bo še kakšna zadeva, pa se lahko še kasneje oglasim. Hvala lepa. Jaz v mojem imenu in dobrodošlica še v imenu organizatorjev dogodka raziskovalcev z Fakultete za družbene vede. Moje ime je Tomaž Pušnik in skupaj s kolegoma, docentom dr. Marinkom Banjacem in Blažem Ilcem izvajamo projektne aktivnosti. Najprej hvala za gostoljubje knjižnici Brežice. Naj poudarim, da je dogodek v Brežicah eden izmed 70 dogodkov, ki potekajo v še 4 drugih državah, in sicer v Estoniji, na Češkem, na Poljskem in v Romuniji. Glavni namen teh dogodkov pa je promocija listine Evropske unije o temeljnih pravicah in pogovor z občani v lokalnih skupnostih o pravicah, ki jih imamo tudi kot državljani Evropske unije. V ta namen smo vam pripravili tudi gradiva, ki jih imate pred seboj, da si lahko preberete o listini Evropske unije o temeljnih pravicah, o vseh pravicah, ki jih imamo kot državljani Evropske unije in seveda, da na koncu spregovorimo tudi o težavah, problemih in možnostih razreševanja kršitev pravic tudi z gospod varuhinjo Vlasto Nussdorferjem, pa da samo na hitro povem, kako današnji dnevni red. Najprej si boste pogledali dokumentarni film na tematiko socialnih pravic in diskriminacije. Ta dokumentarni film temelji na konkretnem primeru kršitev
potem bojo nastopile tudi igralke gledališča Zatiranih, ki mislim, da si zasluži en konkreten aplavz. Zakaj gledališče Zatiranih? Zaradi tega, ker v bistvu ta metoda omogoča tudi vam, da sodelujete. Kot boste videli, bodo igralke predstavile primer kršitve, potem pa boste tudi vi imeli možnost, da z lastnimi premisleki, intervencijami poveste, kaj si vi mislite o teh kršitvah, kako jih razreševati, kako postopati in ne nazadnje, kako jih preprečevati, da do teh kršitev ne bi prišlo. Seveda pa na koncu verjamem, da je marsikdo prišel ravno zaradi gospe varuhinje, sledi tudi pogovor z varuhinjo človekovih pravic Vlasto Nussdorfer. Na koncu vas bi pa povabili tudi na kratko zakusko, ki bo sledila. Kot je povedal že gospod Tomaž z Fakultete za družbene vede, gre za gledališče Zatiranih. To ni klasično gledališče, ampak je gledališče odprte forme, pri katerem imate zelo veliko vlogo vsi vi. Torej to gledališče oziroma predstava ne obstaja brez vas. Dekleta bodo najprej odigrale nekaj prizorov, ki naslavljajo delno tudi dokumentarni film, ki smo ga videli, oziroma kršitve socialnih pravic in pa kršitve na področju enakih možnosti, torej diskriminacije. Po ogledu predstave, oziroma predstava se bo na neki točki zamrznala in potem bo pač na vas, da prepoznate kršitve in upam, da tudi predlagate, na kak način bi se morda lahko situacija boljše razpletla za dekleta na odru. Smo profesionalen, kreativen, dinamičen in visoko motiviran tim. Potrebujemo sveže moči, kreativne ideje in vrhunsko poznavanje modernih tehnologij in strategij. Iščemo ambicioznega sodelavca, ki bo imel strateško in odgovorno vlogo za razvoj projektov in izzivov. Delo v našem izredno dinamičnem in kreativnem okolju vam ponuja mednarodne izzive, možnost strateškega vodenja ter aktivno oblikovanje naše in vaše vizije. Ponujamo vam edinstveno priložnost za osebnostno rast in razvoj ter vas vabimo k soustvarjanju našega uspešnega in prodornega podjetja. Naslednji. Vi pa ste? Prva iskalka zaposlitve, prošnja številka 264. Pa da vidim. Tule vas imam. Povejte, kako bi se opisali? Sem kreativna, dinamična, profesionalna in visoko motivirana. Super. Kakšni pa so vaši razlogi za uspeh na delovnem mestu? Vse, česar se lotim, počnem z veliko mero kreativnosti. Vnašam dinamičnost v vaš kolektiv, vseeno pa pri vseh popravilih ostajam profesionalna in visoko motivirana. Super. Povejte, kako pa bi obogatili naše podjetje, če vas vzamemo? V vaše kreativno podjetje bi vnesla svojo kreativnost, v vaš dinamičen tim svojo dinamičnost, vseeno pa bi pri vseh profesionalnih popravilih ostajala profesionalna in visoko bi motivirala vaš že tako visoko motiviran tim. Odlično! Naš profesionalen, dinamičen in kreativen tim potrebuje prav take ljudi. Profesionalni, dinamični in kreativni. Dobrodošli. Naslednji. Kreativna, dinamična. Profesionalna in visoko motivirana. Super. Lepo pozdravljeni v našem profesionalnem, dinamičnem in kreativnem timu. Naslednji. Kreativna, dinamična. Ja, in svoje bogate znanje sem si pridobila na Visoki šoli za biokologijo, zaradi česar tudi vem, da se največ hranilnih snovi nahaja tik pod olupkom. Zato je tudi najbolje, da jabolka sploh ne lupimo, kar je tudi zlato pravilo svetovanja našim strankam. Strankam bi svetovala tudi, da če jabolka jemo širova, so boljše kišle in aromatične sorte, za kuhanje pa bi uporabljajo rahlo kišla in suha jabolka. Dobro, vendar je bilo moje vprašanje zgolj, če ste profesionalni in kreativni. Kje pravite, da ste pridobili znanja? Na Visoki šoli za biokologijo, gospa, končala sem jo z najboljšimi ocenami.
To pa ni naša šola, kaj ne? Ja, ne, ni vaša, je pa zelo priznana v mednarodnem prostoru. Torej, draga, kaj ste že, pupilija? Pupilija, gospa, pupilija. Dobro, pupilija. Greva kar lepo po vrsti. Prvič, vaša visoka šola se žal ne more primerjati z našo visoko šolo. Mogoče je vaša visoka šola primerna za vaše ljudi, naši ljudje pa žal potrebujejo več. Vsako uspešno podjetje dobro ve, kako povečati imetje, naš odličen kader, preudarno snuje in po potrebi sem in tja vključuje tudi kandidatke, ki so malo drugačne, a za naš uspeh niso tako napačne. Če subvencije dobimo, tudi tvoj še naglas nekako preživimo. Tudi tvoj še naglas nekako preživimo. Živjo, jaz sem tukaj nova. Mislim, nova, ampak tudi pri vas sem nova. Mi je zelo lepo pri vas. Ejte, še deloge prijateljice, poglejte, jaz mislim, da imam boljšo tehniko loščenja. Takole. Ja, sej kul Pupilija. Sam jaz še nismo tukaj zato, da jabolka loščimo tako, kot nam je bilo naročeno, v skladu s tisočletno tradicijo podjetja. Ja, ampak na visoki šoli za ekologijo smo se učili o optimizaciji dela. Ta način nam omogoča manjšo porabo časa in večjo učinkovitost. Pri nas doma smo vedno loščili ravno na ta način in vedno se je izkazala kot odlična tehnika. Ja, meni se tudi zdi zanimiva. Pa če prej končamo, gremo lahko prej domov, družina. Tako. Ok, zdaj me pa poslušajte. Naša naloga tukaj ni, da iščemo neke optimizirane načine delovnega procesa. Mi moramo loščiti tako, kot nam je bilo naročeno. In sploh, naše podjetje ne nagrajuje kreativnih in inovativnih rešitev. Zato je prav narobe, da svoj čas, ko bi mogli loščiti jabka, namenjamo takim bedarijam. Ampak v mojem domačem kraju že vrsto let jabolka loščimo ravno na ta način. Na ta način se jih lažje skladišči in jabolka dlje časa obdržijo vonj, obliko in okus. Če jih loščimo po vaši tradiciji, se jabolka hitreje obtolčejo in hitreje začnejo gniti. Tak, jaz sem že. Jaz sem tudi že. In pa praviš, da si nova tukaj? Ja, tukaj pri vas sem nova. Kaj pa tak smešnega? To, kako ješ sendvič. Kako to misliš, kako jem sendvič? Sendvič jem z prave strani, od spredaj. To ni spredi, to je zadnji, to je spredi. Sendvič jem tako, kot so me naučili, od spredaj. Sej Pupilija, vaših ljudi zato nismo nabili tukaj, ker vedno jeste sendvič z napačne strani. In pol morate vedno pojesti dva, da se sploh nasipite. Zdaj pa pomisli, ti nisi edina nova tukaj. Pomisli, koliko takih novih sendvičov moramo mi pripraviti, da vas nove sploh nasipimo. Se sploh ni tako težko, kot zgleda, prav za nje. Kaj se je zgodilo s temi jabolki? Kaj je to? Kaj je to? Gospa, poglejte, v mojem domačem kraju že vrsto let jabolka loščimo ravno na ta način. Na ta način se jih lažje skladišči in jabolka dlje časa obdržijo vonj, obliko in okus. Če jih loščimo po vaši tradiciji, se jabolka hitreje obtolčejo in hitreje začnejo gniti. Kakšen idiotizem, kaj se je zgodilo? Glejte, na visoki šoli za ekologijo smo se učili o optimizaciji dela. Na ta način nam pomagal pri manjši porabi časa in večji učinkovitosti vašega zelo kreativnega podjetja. Ti in tvoja prišmojena šola! Zahtevam takojšnje pojasnilo! Delajte vzbor! Ampak Ne od vas!
Niste naša in niste od tu. Jasno? In nikoli ne boste. Torej, razen naziva socialno odgovorno podjetje, ki si ga zaslužimo tako ali tako brez vas, nimate nikakršnih veščin ali osebnostnih lastnosti, ki bi ustrezale našim kriterijem. Vi, delavka, kaj se je zgodilo? Kaj je to? Imeli smo loščile jabolka, tako kot nam je bilo naročeno. Potem pa je prišla ta nova in ona je kar nek svoj način loščenja predlagala. In je rekla, da ne še vse mi tako delamo, po njihovi tradiciji. Ampak, gospa, jaz nisem popustila. Jaz imam jabolka izloščena tako, kot nam je bilo naročeno. Jaz zaupam v odlično poslovanje našega podjetja in vem, da bo naše podjetje še naprej poslovalo z odličnostjo in da sploh ne rabimo teh tujih. Kdo poskuša ustaviti ta bojkot naših tradicij? Ja, gospa, poglejte, no, jaz sem poskušala, vse sem naredila. Vse veste, kakšni so, nič se ne pustijo dopovedati. Vi, delavka, kaj ste vi naredili, da ustavite tak kup sramote tule? Jaz sem jo tudi skušala, ampak veste, se ni pustila prepričati. Opilija, to je prvo opozorilo. Zaenkrat te bom predstavila na oddelek s hruškami. Ampak gospa, vi sama veste, da sem se prijavila prav na delo z jabolki. Če nočeš hrušk, tudi jabolk ne boš imela. In do konca malice imate še natanko 5 minut, na to, da so vsa jabolka zloščena po naši tisočletni tradiciji. Ne morem razumeti. Pa saj se pa sama videla na svoje lastne oči, da vam je moja optimizacija bila prav všeč. Kar je, Popilija, nisem mogla drugače. Kako niste mogli drugače? Lej, jaz sem težko dobila to službo in vsak dan se bojim, da bojo prišle kakšne take nove, mlade, lepe. Jaz pa lahko ostanem brez službe. Pa skoraj sem že mislila, da imam prijateljico. Ma dej, Popilija, mi vsi smo tukaj vrsta. Meni ta tvoj nov način dela in ta tvoj šona glas nista prav nič všeč. In sploh, vi in tvoji, vi mislite, da lahko pridete sem, pa čez noč spremenite vse, kar smo mi in naši predniki ustvarjali stoletja in stoletja. Tako ne gre. Pa če je vendar boljša ta optimizacija. Ja, meni je všeč tvoja optimizacija, ampak jaz si ne morem prvoščiti neposlušnosti. Jaz lahko postanem tehnološki višek zaradi tega. In spet ješ sendvič z narobne strani. Kaj je to pogodba za posledice? Nima. Tjana zavarovanja. Utrujen. Že 4. mesec čakam na plačo na roke. Že 4. mesec čakam na plačo na roke. Utrujen. Še dobro so pravdel. Ti tujka. Utrujen. Ne bom dobila. Me je strah. Jeste sendvič na narobne strani. Utrujen. Leta 2012 se je v Sloveniji smrtno poškodovalo 21 delavcev. 13 delavcev je imelo slovensko državljanstvo, ostali pa so prihajali iz držav bivše Jugoslavije. Vsi so umrli na grobiščih, večinoma zaradi padcev z višine. Delavci praviloma delajo vsak dan v tednu od 6 do 22 ure z 8-urnim počitkom med 2 zaporednima dnevoma. V več zabeleženih primerih so smrtne poškodbe posledica preutrujenosti delavcev.
15. 15. Kjer ga smo danes? 18. Kjer ga smo danes? 21. Kjer ga smo danes? No, pa smo spet tam, pridem pri delu, pridem pri jelu. V našem kreativnem, dinamičnem in profesionalnem podjetju se zavedamo, da smo odgovorni za tisto, kar naredimo, pa tudi tisto, kar ne naredimo, kaj ne? Kakršen delavec, takšno urodje. Vsakemu svoje. Vam delavka 268 gre tole. Za vas imam tole. A kar takle na roke, ha? Draga Popilija, za vas pa imam tole. Na računu pa imate ostalo, vse veste, minimalko. Ampak gospod, te hruške so en velik naš račun, zdaj jih moram zavrniti. Pričakovala sem pisni obračun dela, kamor spadajo, vse veste, prispevki. Prispevke bi radi? Ja. Ja, ni problema, draga Popilija. Potem pa se zmeniva takole. Vzamem vam eno hruško za te vaše prispevke, pa še eno hruško za vaše bivanje tukaj, pa reca še tole hruško za vso škodo, ki ste jo povzročili svojo optimizacijo. Vi, delavka, bi tudi vi radi oddali prispevke? A ne bi mogli vi plačati prispevkov? Jaj, pa se vi sploh zavedate, kakšno uslugo delam jaz vam, ko vam plačam takole na roke, ne pa da vam je treba na plačo čakati do konca meseca. Pa se vendarle je konec meseca. Se vi sploh zavedate, da ste vi tisti, ki potrebujete mene, ne jaz vas? Gospa, bi vi mogoče prišli delati v naš kreativen tim? Gospod, v naš dinamičen kolektiv? Vi in vsi vi ste tisti, ki potrebujete mene, ne jaz vas. Jasno? Ja, gospa, meni je to popolnoma jasno. In sploh imam raje 3 jabolka v vrečki in 2 v roki, kot pa samo 3 v vrečki. Ti, Popilja, bi pa mogla biti bolj hvaležna, da so te sploh vzeli v službo. Ampak jaz samo zahtevam plačilo za delo, ki ga upravljam. Mogli bi one malce potegniti z njo in skušale tudi na ta način delati, ne? No, jih boste poskušali prepričati. Prepričati, dobro. Glejte, da nam to boga. Zakaj pa to zavijate? Tako loščamo jabka tle. Ja, res? To je 30 let. Jaz, to je malo čuden način. Jaz si to ne noščem, tudi doma. In pogledajte, kako se lepo svetijo. Dajte mi svojo pokažite. Pa zdaj nismo doma. Ja, pa tudi v službi. No, ta se sveti, zato ker jo je verjetno že umna tudi. Svedno. Ja, pa malo bolj hiter mi gre, pa malo. Tako, ja. Probite še vedeti. Ne, treba je tako. Tako so nas naučili, tako mi delamo, tako podjetje hoče, da je narejeno in... Ja, sam ne, če bi hotel podjetju dobro, bi probali to zadevo malce pospešiti, ne? Pa bi bila produktivnost večja, pa bi več zloščenih jabolk prodali, pa bi mogoče dobili 15 plačo. Probite. Mogoče pa, če prej končamo, gremo lahko prej domov, ne? Ni treba prej domov, lahko več naredimo v istem času. Ne, se zdi, da ta način dela obstaja z nekim razlogom, ne? Verjetno so tekom let, da ne rečem 100 leti, ugotovili, da to deluje, ne?
In ne vem, zakaj bi zdaj kar čez noč pa nekaj drugega proben. Ja, zato, ker svet se spreminja, ne? Svet ni statičen, ne? Vsak dan se nekaj spreminja, tudi jabolke so vedno nove, včasih smo imeli tiste stare, ko jih ni bilo treba špricati, zdaj imamo Topaz, pa Jonagold, pa Elstar, pa ne vem kaj še vse, ne? In mogoče tem jabolkam bolj ustreza, da jih mečkam bolj hitro. Ne, ampak mislim, da se ne razumemo, po moje bi to nekdo še pogrunto, ne? Vse so kle ljudje tudi že pred nami loščili jabolka. Pa oni to ne študirajo, oni študirajo Kaj pa počnete? Da že denar. Kaj pa delate, gospa? Kaj pa je to? Loščim jabolke. Poglejte, preštejte, Kako sem vam pokazala? Preštejte, koliko so jih one naredile, koliko pa jaz. Kaj preštejte? Kako smo se zmenili, da se loščijo jabolka? Kako smo se zmenili, da se loščijo? Ni važno, važno, da so zloščene. Ne. Ja, unida. Moj praded je začel to podjetje in je imel tak način loščenja, ki se je izkazal za učinkovit način in na ta način bomo mi loščali. Zdaj pa, če vam kaj ni prav, gospa, pa izvolite. V tistih časih je bilo to drugače, ne, ko je bil vaš praded, ne. Danes je pa drugače. Ja, mi od tistih časov do danes postujemo z odličnosti. Vaša prababica tudi ni takih mini filmov. Ja, jaz mislim, da so ona me že, tudi nje je že malo šlo, ne? Že na drug način lošla. Ja. Torej, je razlika med tema dvema Ja, ona je najbolj tista, ne, na tradicijah. Ja, zakaj pa se vam zdi, da je ta delavka taka? Ja, ne vem, mogoče je tako vzgojena, pa boji se, da bo tudi službo izgubila, no, to se tudi obe bojita, da bi izgubila službo in da bi s tem ostale brez kruha. Ja, seveda. Pa taka tradicionalna verjetno je, ne. Ne, samo zahvaljujem, da ste probali. Mislim, da vam je šlo zelo dobro. No, hvala. Kje bomo tako postara mama ali tako postarate? Ja, jaz res ne moram razumeti, kako ste me lahko posnemali, kako pa tako zatajili pred šefico, da zdaj ne marete mojega loščenja. Jaz sem že povedala, da mi tudi všeč. A vam tudi všeč, kaj je moški tukaj, ali zato, kaj je tujka, taj je dobro? Ne, ta način loščenja. No, tudi čo na glas meni jih neki ful. Jaz nisem nobenega na glasno zasledil. No, kako ti me načuješ? Jaz pa te včasih komi zastopam. Ja, ti nočeš razumeti. Jaz hočem zdaj pokazati najboljšo zakonsko moderno tehniko, ki sem se naučila na visoki šoli, pol pa me tako zatrete tam pred šefico. Jaz ne razumem. Dajmo ti skup stopiti, ne? Jaz sem ti že pred šefico povedala, da to ne bo šlo skozi, da mi tako loščamo jabolka. Jaz pa mislim, da ima ona prav, da je važno, da imamo čim več narejenega. Če bomo imeli veliko narejenega, bomo imeli tudi dobre plače. Ja, se to ni tako težko zamenjati novo tehniko. Prav, ti pet pa se zmeni šefico. Jaz ne bom nič šel nikamor, šefica ne pride sem, če hoče. No, kaj ne? Ja, vi dajte, ne? Malce imamo. Ja? Še 2 minuti. Vse je to prav, ne? Se štimo to. Ja. Če imate dovolj jabolk zloščenih, si lahko vzamete čas za malco, če ne loščate. No, kaj pa jaz sploh pravilo tukaj, ali bo zloščenih jabolk ali postopec? Ja, oboje s pravilnim postopkom do pravilnega števila zloščenih jabolk. Ja, pa ker ni vseeno, če so jabolka, mislim, ali ni važno, da so jabolka zloščena, da jih je čim več zloščeno, ali je važno, da mora točno tako biti delano? Važen je postopek. Mi smo tudi priznani zaradi našega postopka čiščenja in tako se bo čistil še naprej. Tako, kot se lošč že tisočletja.
Ja, no, ko boste vi zraven, pa bom tako loščil, boste vi rekli, ko boste pa vi šli, bom pa po svoje. Pa če boste plačali, bom še več naredil, ne? Gospod, lejte, kamere so po celem objektu, tako da nič po svoje ne boste mogli delati. Ampak jaz vam povem, da to je boljše. Res, kaj če... Kaj pa boste vi z vašo šolo iz ne vem kje, ki tukaj ni vredna čisto nič, kaj pa boste vi vredali? Ja, jaz mislim, da še vedno bom več jabolk žloščila s tem načinom. A res? Ja. A to so vaš v vaši šoli učili? Ja, seveda. Lejte, žal, vaša šola ni priznana, tako da vi ste tukaj navadna delavka in nimate pravice meni sploh govoriti in vsiljevati nekih novih načinov. Pa že imam svoboda govora, lahko vam povem, kak se meni pač zdi, ne? Lahko pa veste, lahko pa greste tudi skozi vrata, če vam kaj ni prav. Jaz pa mislim, da vi niste delodajalci iz Evrope, da ste vi nekaj enega druga sveta. A res? Kot Marsov se mi delujete. Hočete imeti narejeno, ni vam važno, koliko je narejeno, važno je samo, da mi delamo. Važno je, koliko je narejeno in važno je, da je narejeno s pravilnim postopkom. Če je pa dobro, ali pa če ni dobro, je pa vseeno. Naš postopek zagotavlja najboljše loščenje jabolk. Po čem pa to veste? Po naši tisočletni tradiciji, ki uporablja tako loščenje jabolk. Lejte, gospod, jaz nimam časa z vami, malce imate zdaj že konc, 2 minuti sta potekli, tako da nazaj na delo in lošča, tako, kot sem vam rekla. Hvala lepa. Kako ste se počutili v svoji novi vlogi? Dobro sem se počutil, sem nisem bil pripravljen, nič, ne. Jaz sem prišel se štale in tako me pretaka delodajalca piti, ker tako naenkrat je moja težava, no. Je preveč težavna? Ja, zategna, ja. Ni težavna, je zategna, ja, no. Kaj pa delovko ste mogoče malo omehčali, se vam je zdelo? Delovka je pa drugač Nastasija, kar super, je pa malo, bom rekel, nima korajže, no? Ni korajžna. Ni korajžna? Ni korajžna, pa ne pozna prijateljstva, bom rekel, ne pozna moči složnih ljudi. Ja. Se strinjate? No, hvala vam, gospod. Ja, pa plačo, vam pa jutro prišel. Dobro. Zdaj bomo šli pa lošči, ne? Zdaj ste rekli, ker ste pač tukaj izobraženi, veste, da je to tako, bomo loščili tako, ne? Ja, tako. Pa makar so šefi hudi, mislim, da je važno, da je kvalitetno delo narejeno. Ja, pa hitro. Ne? Pa hitro narejeno. Ampak mi se tukaj zdaj, čeprav je to delo dolgočasno. Mi se lahko malo pohecamo, ne? Pa boste videli, kako bo hitro delo opravljeno, z veseljem, kvalitetno bo. In jaz mislim, da nima smisla žalostno biti pa zamoljen. Vete, če je človek zamoljen, pa nima pravega uspeha, tudi kvaliteta ni ta prava. Dajte raje školo še tja, tako smo se uvaljali. Prav, vidite, še ni tako, boste videli, kako bo šlo hitro. Ja. Pa veste, kaj bi mi mogli narediti? Mi bi mogli naših šefov narediti, da bi se malo spoznali, pa bi en piknik naredili. Dajmo mi to lepo veliko narediti, zdaj lepo nas ne gledajo, dajmo čim več narediti, pa bomo poje pravcajt narediti, pa bomo veliko ne narejenega, bomo pa našo šefico prosili, da naredimo en piknik. Pa se bomo mi z našim vodstvom malo spoznali, pa bojo videli, da imamo mi prav, da imamo argumente, da imamo mi, da delamo prav. Marije, pa zakaj pa ne, probati je treba. Jaz sem probaš, ne veš. Mi moramo pa dokazati, gledajte, ne grejo proč, pa ne pogledajo kvaliteto, pa ne pogledajo, koliko imamo narejeno, pa bojo pa videli, se ni važno, kako delaš. Važno je, da je kvaliteta, pa da je narejeno, ne? Ja, ampak jaz v 30 letih nisem doživela, da bi šli na piknik s šefi. Ja, to ne bo šlo, ne. Zakaj pa ne, dajmo jih nakecati. Dajmo probati, no. Pa kako boš šefico nakecala? Kak ne? Zakaj ne? Kako gre? Super, evo, jaz sem že gotova. Super. Evo. Ja. Kako pa je tole zloščeno? A ni lepo? Vete, na visoki šoli za ekologijo smo se učili Ja, o tem. vidite vi že to vašo šolo, no. Sem vam že povedala, da je vredna nič. Tako da nehite. A to je dobro narejeno? Se zadovoljna s kvaliteto?
Poglejte, to jabolko, No, ali pa pa vaše. vidite, kako se ta lepo osveka. Kako ste loščali? Kako ste loščali? A ste loščali, koliko sem vam A se rekla? pozna, katero je kako loščeno? Ja, se pozna. Ja, kako? Se pozna po gibih. A ne? Če takole... Veste kaj, jaz mislim, da ste vi mečkali preveč zgodnjeno. Pa da ste preveč v tradiciji. Dajmo se mi enkrat malo sprostiti, vete, v tem delovnem okolju je mogoče malo napeto duša. Kaj, če bi mi probali enkrat piknik narediti, se ni treba vam plačati, mi ga bomo sami delati. Pa ste vi čist zmešana. Pa vi mislite, da imam jaz... Ja, pa kada imam jaz čas pa z vami na piknik? Kaj ne? Ah, niti. Poslušajte, mi bomo plačali, vse vemo, da se bojite za denar. Mi bomo plačali, pa se bomo spoznali, pa boste videli, da mi dobro mislimo. Jaz vam garantiram, da boste tako zadovoljni, kvaliteta bo boljša, vzdušje bo dobro, boste videla, tudi vi se boste malo nasmejala. Pa moj čas je denar, tako da jaz z vami nimam časa zapravljati, časa za piknike in ne vem kaj. Nisem bila že 10 let na pikniku. No, vse to je vaš problem, to je vaš problem. Dajte se malo sprostiti. A človek, se zamislite, kako človek zgleda po 40 letih, resno delati, cele dni delati, pa sam študirati, kdaj bo kdo kaj narobe naredil. Dajte se malo sprostiti, malo nasmejati, pa boste videla, da bo boljše. Vi tukaj niste zato, da boste vi meni govorili, kako naj se sproščam. Tako da prosim, da nadaljujete to svoje delo, pa se pejte vi bolj sproščati, ker očitno vam tudi manjka malo sproščati. Super, kaj se vam izgleda? Je šlo na bolj. Ja, sicer šefica še ni popustila, ne? Kaj pa delavke? Ja, delavke so se pa že malo nasmejale, ne? Najlepša vam hvala za ta poskus, mi je bil zelo všeč. Zdaj pa, ker smo se navezvali zelo veliko tudi na sistemske probleme in predvsem na inštitucije, imamo izjemno priložnost, da je z nami gospa varuhinja. Moram reči, da sem vedno navdušena na to predstavo, čeprav je žalostna. V bistvu, ko gledaš, spoznavaš realnost mnogih ljudi, vsa ta jabolka so lahko prispodoba marsičesa, vsaka delavka je tako dobro izbrana, da boljše ne bi mogla biti, vsaka nosi neko svojo zgodbo, ena prihaja mlada in bi rada kaj spremenila, druga ne ve, kaj bi naredila, bi se obrnila sem ali tja, ampak je še vedno vpeta v službo. Tretja je pa, najbrž nam vsega še ni povedala, po moje že tudi mlado poročena, mogoče ima že nekaj otrok, boji se izgubiti službo, izhaja iz neke tradicionalne družine, kjer je poznala samouboganje in spoštuje avtoriteto do te mere, da pač se podredi in živi tisto omejeno življenje. Vsak poskus spremembe te gospodične ali gospe šefinje izgleda brezuspešen. Dejansko to pokaže tudi, da je res težko v kolektivih spreminjati marsikaj, zlasti, če tega ne dovolijo nadrejeni. Če bi nadrejeni želeli, lahko tudi naletijo kdaj na kakšne težave, ker se pa delavci že navadijo nekega procesa in jim mogoče tudi novosti ne prijajo. Tako da bi se lahko zgodilo kdaj tudi obratno, vendar moč ima vedno šef. Pri varuhu dejansko takih zgodb poslušamo in spremljamo kar veliko. Tudi na teh naših zunanjih poslovanjih prihajajo ljudje, ki govorijo o tem, kako so izgubili službo, kako težko jo je ponovno dobiti. In prav zato, ker že dolgo časa govorimo o teh kršitvah in o sistemskih napakah, mi nismo še nič rekli o plačilu na roke na koncu. Torej, da so ljudje veseli, da dobijo vsaj nekaj in da tisti, ki od Boga morda ne dobi nič, in gre še na pot kakšne pravde, ki bo trajala leta in vprašanje, če bo to sploh kdaj dobil. In ravno zaradi teh kršitev, zaradi tega suženstva sodobnega ljudi, ki ostajajo brez plač, neuspešnosti inšpekcijskih služb, nezaupanja ljudi v inšpekcije in sodišče, predolgih postopkov, smo se odločili, da bomo 24. aprila, torej tik pred 1. majem, ki je delavski praznik, pripravili v državnem svetu en posvet, ki naj bi rezultiral v tem, da bi državo in njene službe opomnili, da morajo delati. Delati. Bila tožilka enega primera, ko so uspeli
ljudje, ki so prišli, se spominjam k meni, ravno s tako zgodbo podobno, ampak so uspeli zato, ker so ugotovile te delavke, da pa ta šef si dovoli preveč in je bil tudi obsojen, ker so vse pričale tako, kot se je zgodilo. Samo ena je potegnila šefom in se je videlo, da laže. In je bil tudi obsojen. Takih primerov je zelo malo, ravno zaradi vseh teh vzrokov. Da se bojiš za službo, da se ti na vse zadnje tudi ne da, ker rečeš, se imam še par let do penzije, bom že potrpel. Pa se meni ni tako hudo, poglej, kako je drugemu hudo. Velikokrat, če nam ni slabo, ker taki šefi tudi poskrbijo, da nekatere bolj nagradijo ali so jim nekako bolj simpatični in s tem dobijo nek krog podpornikov. In potem tisti, ki je mobbingiran, nima nikogar ob sebi. In ravno zato upamo, da bi lahko, če bi ta država in institucije, tako kot ste lepo rekli, delovale, potem bi se ta gospa nujno bala te hruške nositi in jabolka okrog, ker bi jo, včasih smo imeli SDK, zdaj pa nekdo drug prijavil in bi se ugotovilo, da kršim bi bila ta kazen veliko hujša od njega dobička. Če pa ti vidiš, da tvoj šef kupi jahto, potuje po svetu, ima hišo, nič se mu ne zgodi, ti si pa na psu, brez službe, brez denarja, z otroci, ki jih ne moš preživljati, vse na socialo obremeniš, potem vidiš, da je krivica. Tako da se mi zdi, da je ta finančna nedisciplina dobila neke okvirje, ki jih nikoli ne bi smela, da so eni tako dobro odnesli jo, bomo rekli, da je zastaralo, da niso bili preganjani, da so si nove firme ustvarili. To zelo težko človek preživi, da lahko nekdo v takem dolgu in o propadu nekoga ustanovi še 2-3 podjetji in potem recimo posluje tako, da nakaže denar v davčne oaze. Če bi te ljudi preverili, pobrali denar, ljudje se predvsem odzivajo na to, da se nič ne zgodi, da tudi če sedijo kratek čas, da je hišni zapor, vikend zapor, da pravzaprav ohranijo, ko pridejo čez 2-3 leta nazaj vse, kar so prigrabili, to ljudi strašno boli. Kriza je zdaj v zadnjem času izgovor za vse. Sej vidiš, da je kriza, sej vidiš, da ni. Kriza je včasih tudi priložnost. Koliko dobrih mladih idej imajo, recimo se vidite mladi, kako uspejo v kakšnem privatnem podjetju, kjer gre res za njihov interes, kako pa se v nekje v enih takih bivših še družbenih podjetjih potonejo milijoni, milijarde, kako se to zginja, tukaj te pa kar strah. In jaz mislim, da je zgodba veliko več kot zgodba o jabolkih in hruškah. Seveda varuh ni rešitelj, ki bi vse tem ljudem lahko pokazal neko svetlo luč. Oni bi jo morali bi vedeti, da če potrpijo 3 mesece brez službe, bo potem boljše. Čutijo tudi veliko, to se pravi, udarec je za njih, ko iščejo službo, pa jo nikoli ni. Če si mlad, je ne dobiš, če si star čez 50, da noben ne vzame, tako kot je gospa rekla, 300 prošenj je vložila. Boli te, ko preverjaš in je dobil nekdo, ki je morda manj sposoben kot ti. Tako da mislim, da vse te krivice varuh kar dobro pozna. Če berete naša poročila, so zelo obsežna. Podobna je tudi listina evropska, ki kaže, da tudi kot državljani Evrope imamo vse te pravice, a žal, včasih z njimi si ne moreš dosti pomagati. Sem vesela, da ste toliko dobrega povedali, toliko prepoznali, sploh nastopajoči, vsi, cela ekipa je bila čudovita. Mislim, da ste izbrali tako dobre igralke, vsaka vloga je bila totalno naštudirana in so tudi zelo poučne. Hvala, ker ste prišli, najbrž se bo pa gospod zahvalil. Najlepša hvala gospe varuhinji in kot je že ona poudarila, bili ste najboljša publika. Do zdaj smo imeli že 7 večerov z varuhov, ampak ste bili vi v Brežicah najbolj aktivni. Tako da mislim, da si več kot zaslužite to pogostitev in mislim, da lahko tudi ob pogostitvi še bolj v neformalnem vzdušju se pridružite. Hvala.